V 55 šolskih letih, kolikor jih je preteklo od začetka uvedbe pouka v stavbi na Belvederju, je bilo na osnovni šoli Janka Premrla Vojka vpisanih 39.404 osnovnošolcev. Šolo pa je v tem času vodilo 16 ravnateljev ali ravnateljic, od tega dve vršilki dolžnosti. V prvem delu spominov na to šolo smo se posvetili prvim 20. letom. Drugi del oddaje pa posvečamo naslednjim desetletjem, vse do selitve šole v nove prostore leta 2006 oziroma rušitve leta 2008. V začetku 70. let se je število učencev na osnovni šoli Janka Premrla Vojka postopoma pričelo zniževati. V šolskem letu 1971-72 se je na šoli začel 5-dnevni delovni teden, torej pouk le od ponedeljka do petka. V šolskem letu 1972-73 se je zmanjšalo tudi število oddelkov, saj je bila zgrajena nova šola v Semedeli. Vendar to še ni bil konec prostorske stiske, saj se je leta 1976 zrušil stropni omet v učilnici v drugem nadstropju, zaradi česar je bil v tem nadstropju prepovedan pouk in zadrževanje učencev. Šola je kljub temu ob sicer veliki prostorski stiski pouk tisto leto izpeljala do konca. Tukaj zbrani spomini so le majhen delček, spomini nekaj ljudi, ki so se odzvali na povabilo in se usedli v naš rumen fotelj ter z nami delili zgodbe iz svojih šolskih ali učiteljskih dni na osnovni šoli Janka Premrla Vojka. Ena od njih je nekdanja učiteljica telesne vzgoje Dragica Pograjec, ki se tako spominja svojih začetkov na tej šoli. Na Janka Premrla Vojka sem prišla leta 1972. jeseni in končala sem 1. oktobra 1999. leta. Aha. Torej sem bila komplet na Janka Premrla Vojka. In kakšne spomine imate na to šolo? Lepe. Lepe. Najprej moram povedati, da sem poučevala športno vzgojo. Poudariti moram, da moraš imeti otroke rad, jih razumeti, ali pa biti presneto neumen, da se spraviš v ta poklic. Zato, ker ta poklic zahteva tebe kompletno. Mislite, morate biti srčni in predani temu poslastu? Razumeti moraš otroke. Ne moreš uveljavljati samo svoje volje, moraš poslušati tudi otroke. Imaš na primer primer, ko ga ne boš prisilil niti grobo rečeno, ne vem, s kakšnimi grožnjami na neko orodje, če ga je toliko strah, da ne zmore, ne? Tudi to se zgodi, torej to moraš razumeti in iti preko tega. In v bistvu, ko ste prišla v Koper, se pravi, kako je to izgledalo? So vas sprejeli hitro na tej šoli? Ne. Ne? Niso kazali direktno, bili so zelo prijazni, je pa na Primorskem bilo težko prideti v ekipo Primorcev. Torej, bila sem vedno Bastardo in vsa čas pokojnemu Kocijančiču, Modestu, on je bil tista svetla točka, ki me je vedno vodil zraven, tako da so me tudi ostali učitelji telovadbe sprejeli mece in tak čez kakšnih 5 let sem bila kot domačinka. Sem se vse počutila, ne. Torej vam ni bilo nikoli žal potem, da ste se... Ne, nikoli meni ni bilo žal za ta poklic, ne za to selitev. Ok, spomnite se mogoče malo te telovadnice, kako je izgledala, kaj jo, ste imeli na voljo. Prvo kot prvo, naša telovadnica je bila vedno temna. Vedno so luči manjkale, določene, nikoli ni bila pravilno svetla. Tako da imam recimo jaz še danes problem svetlobe. Drugače je bilo pa lepo. Je bila večja, kot je bila Pinka Tomažiča. Orodje smo imeli, kar smo hoteli. Vsa čast vsem ravnateljem, ki
ki so bili, so imeli posluhu do telovadbe. Tako da celo dekleta rompompom smo imeli. Tako da je bilo lepo. Ma, se spomnite, recimo, vaši učenci so radi telovadili ali ne? Eni ja, eni ne. Vi ste učila od petega razreda? Jaz sem učila, najprej sem učila od petega do osmega dekleta. Potem, ker sem imela majhnega otroka, to ni šlo skupaj, so predstavili in se stavili, da sem jaz poučevala samo peti, šesti razred, kasneje tudi še četrti. Kocijančič, Modest je pa učil sedmi, osmi razred. No, to se je potem čez leti zopet spremenilo, tako da sem na koncu jaz poučevala samo dekleta, Kocijančič samo fante, oziroma Rejčeva potem samo fante. In potem smo dobili še Valterja, ne znam prijimka, trenutno mi ne gre, se bom spomnila, bom povedala. Prekomejnega Slovenca, čezmejnega Slovenca, ki je on poučeval samo fante, jaz samo dekleta. Od 4 do 8, jaz tako, on tako. Mirela Baruca je nekdanja učenka osnovne šole Janka Premrla Vojka, ki v prostem času pod naslovom Štorje se škrinje zbira in zapisuje zgodbe iz preteklosti. V njih kot glavna junakinja nastopa njena zabavna in gobčna, žal že pokojna Nona Vanca. Med drugim se je Mirela skupaj z Nono Vanco posvetila tudi spominov na svoja šolska leta na osnovni šoli Janka Premrla Vojka. Prijazno je pristala, da tudi z nami deli svoje spomine na svojo osnovno šolo. Greva nazaj v tista leta, ko si bila stara 7 let ali 6. Koliko si bila stara, ko si šla? 6. Zato, ker sem šla eno leto prej v šolo. Ne z mojimi vrstniki, pač pa z leto dni starejšimi. To pa zato, ker sem prišla v bistvu v Koper iz Trsta. V Trstu nismo imeli male šole, smo imeli vrtec. In ko sem prišla sem, seveda mala šola ni prišla v poštev, tako da me je mama pač upisala v šolo in so me sprejeli in sem začela hoditi v prvi razred. Zdaj, po letnicah, kaj bomo povedali tudi letnico. Kot želiš. 75, 76, šolsko leto. Se pravi, ja. Ja. Tako da ja, spomin je absolutno še zelo živ. Tistega prvega dne, 1. septembra, ko smo kot prvučki, cici bančki, prestopili šolski prag, dobesedno. Spominjam se velike telovadnice, kjer so nas sprejeli na prvi dan šole. Takrat je bil ravnatelj, če se dobro spomnim, Marjan, si bom pomagala, Marjan Kocijančič, zadnje leto. Potem pa je mandat prevzela Alberta Poles, o kateri sem tudi pisala v moji zgodbi Štorje škrinje, ko sem opisovala zgodbo pripoved o šoli, Janko Premrl Vojko. No, takrat je bil ta sprejem veličasten, telovadnica je bila zelo velika, mi smo bili majhni, a ne? In se spominjam, kako nas je v razred odpeljala naša razredničarka, prva učiteljica Almira Marušič. Mene, ki sem bila najmlajša in tudi najmanjša, je prijela za roko kot piščančka. Gremo, piščančki moji, in smo racali za njo v veliko učilno zidano. Svetla učilnica, velika okna, sama okna so bila na levi strani, ko si vstopil noter, tiste majhne klopi. In tam smo preživeli tisto prvo leto v pritličju, prav se spominjam. Najprej je bila kuhinja, potem pa je bila naša učilnica. To je bil prvi B razred. Prvi B. Koliko otrok je bilo takrat? Mislim, da nas je bilo nekaj čez 20. Ne veliko. Tako. Taka lepa številka. In so bili trije razredi? Ja, mislim, da takrat smo bili trije. Prvi, ja, v tej generaciji smo bili trije. A, B in C. Nikoli ne bom pozabila moje prve učiteljice, kot sem že omenila, Almire Marušič. Ona nas je naučila brati, pisati, računati, vse. Skratka, tisti prvi stik z osnovno šolo je bil tako prijeten. Ona je bila v bistvu naša druga mama.
In tako je prav. Ker ko prideš v prvi razred, si še ničken. Ti bi si še igral, tam so pa že tiste črke, si moraš že kaj zapomniti in delati, ne, te delovne navade. Kolikokrat se spomnim tudi, ko mi je mama pravila, to je že smešno, ne, kako sem se znašla, recimo, ko me je Almira postavila pred tablo in me spraševala matematiko, takrat se spomnim, je k njej večkrat po pouku prišel njen najmlajši sin. Danes je žal že pokojni, Andrej. In to sem tudi opisala v tej zgodbi. In komu ni bil všeč ta fant? Lep fant, ko slika, bi rekla moja nona. In se spomnim, se je vedno usedel tamne za kateder. Ona pa je učila, ne. Jaz namesto gledati učiteljico, sem gledala Andreja. Jaz sem sedela v prvi klopi, ker sem bila majhna, da sem videla na tablo. No, in ko me je spraševala, namesto, da bi jo odgovarjala, sem ji rekla, učiteljica, daj pride Andrej. Tako da na tak način, ne, dosti je takih zgodbic. V šolskem letu 1976-77 je bila v sodelovanju s takratno Komunalno banko Koper, predhodnico Splošne banke Koper, ustanovljena pionirska hranilnica. Recimo v drugem razredu nas je imela Sidonija, to je bila hčerka, Sonja Lebar, je tudi že pokojna žal. Prav ona je bila tista, ki me je upeljala v šolsko hranilnico, pionirska hranilnica smo ji rekli. To pa zato, ker sem redno hodila in sem varčevala in je videla to mojo vnemo do tega, pač do varčevanja in tudi redni obiski, da me je nekoč povabila, če bi delala v šolski hranilnici in seveda sem sprejela. Ma, se je splačilo, kaj je pomenilo to? To je pomenilo, da si vsakič, ko si prinesel, ta hranilnica je delovala pod okriljem takratne Splošne banke Koper. In otroci, ki so hodili redno v to šolsko hranilnico, so potem ob vsakem pologu dobili kakšno darilce. Od hranilnika, če se spomnite tistih delfinčkov vseh barv, do ravnil, do puščic, še danes imam doma puščico, majčk, torbic, skratka, svinčnikov, kemičnih, barvic, nidani. No, enkrat sem si prislušala celo izlet, smo šli obiskat kot predstavniki šolske hranilnice v Tuzlo. Ja. Jaz, Sidonija Lebar, hčerka Sonje in učiteljica, ne. Tako da takrat sem prvič prespala pri eni družini, tako na tak način, da si, kot so bile te izmenjave, to so danes, ne vem, Erasmus izmenjave, pač te izmenjave. Ja, takrat so bila pobrate na mesta. Ali pa pobrate na mesta, tako, ja. Mm-hmm. To je bil drugi razred. Jaz v bistvu vsak razred imam nekaj. Recimo tretji razred je bila pa naša učiteljica pokojna, tudi že Tončka Ivančič. Ona pa, mama od Stanka Ivančiča, ki ste ga tudi gostili v vaši vdaji, in nona Jake Ivančiča, priznanega fotografa. No, recimo pri njej, pa smo kot tretji razred, smo se udeleževali kar različnih razpisov. In en tak razpis, se spomnim, so imeli tudi Primorske novice, to je bil lokalni, no, še danes je, časopis, pri katerem je tudi moj oče sodeloval in takrat je bila nagrada oziroma je bil objavljen razpis, kdo bo zbral največ naročnikov in seveda smo šli kot razred v to in smo zmagali. Se spomnim, da smo, imam tudi sliko tega, smo dobili majčke s tistim fantkom, ki je imel klobuk barčico. Potem, ko smo prišli pa v peti razred, to je bila pa predmetna stopnja, pa smo se selili v zgornje nadstropje. Oziroma, mislim, da smo kar takoj štartali v drugo nadstropje in smo tam imeli učilnico do 8. razreda. Razredničarka je bila Olga Bele. Zdaj, ostalih se ne vem. Ja, vsi sem povedala, Klajeva in Medvedka. Vsak učiteljica je imela seveda svoj nadimek, normalno. Pri telovadbi nas imela Pograjčeva. Ojoj. Spominjam se, da smo dekleta imele skozi menstruacijo. Ja. V bistvu je ona, ker je to redno spremljala, opozarjala. Včasih prišlo tudi prav, da si je to beležila, ker je rekla, se spominjam tudi, ko smo se zdaj nedolgo tega srečali na tržnici v Kopru, je rekla, ja, še dobro, da sem vas kontrolirala, ker tako sem pomagala marsikateri, ker dejansko je res imela tako, ne, da je bilo treba potem k zdravniku.
Ja, večina nas pa je imela to kot izgovor, ker se nam ni dalo telovaditi, ne. Se spomnite, bradlje, koze, ko je bilo treba preskakovati. Da ne govorimo o tistih plezanju. Ma to smo bili, v trenutku smo bili na vrhu. Jaz se ne vem, če zdaj mladina bi bila možna tako hitro splezati gor. Pa tisti bel prah, se spomnite. To si bil tik tak. Pa blazine smo si vse sami naštimili, ko je bilo treba telovaditi. Blazine, gremo, pa tek in tako naprej, ne. In garderoba ločeno, žensk, dekleta, fantje, kolikokrat so nam trkli na vrata. Namesto, da bi se preoblačili, smo morali tiščati, smo se izmenjevali, ker smo morali tiščati vrata, da ne bi prišli v našo garderobo, fantje, ne. Se spominjate kakšnih posebnih dogodivščin iz tistih let, ne vem, kakšnih otrok posebnih ali pa kakšnih vragolij, ki so jih počeli? Kakšnih opravičil, ki so se jih izmislili? Kaj takega? To opravičil ni moglo biti, zato ker sem imela poseben zvezek, to se tudi bivši učenci radi spomnijo, sploh dekleta, ker niso mogle goljofati zaradi določenih stvari enkrat na mesec. Ker če sem videla, da so datumi preblizu, sem zahtevala starše in sem kar nekaj deklet rešila, ki so imele zdravstvene težave. Ne, ker ponavadi je pri športni vzgoji oziroma takrat pri telovadbi je problem, ja imam menstruacijo, ne morem telovaditi. To ni noben izgovor. Pri menstruaciji ravno tako lahko telovadiš, samo da določenih elementov pač naj ne bi delal, ne. In tega sem se jaz držala. Kom ste se recimo bolj družili oziroma kakšne vzdušje v zbornici? Vzdušje v zbornici v bistvu ni bilo, zato ker smo se, ne glede na skupine, si se vedno pogovarjal o otrokih. Drugače smo pa imeli tudi ustanovljeno sindikalno žensko odbojkarsko ekipo. V njej smo bile Klaj, Jug, kasneje, Ostrovska, kasneje Jug, Rebula. Ne vem več kdo. Jaz. In Robi Turkov nas je treniral. In v bistvu ste nastopili tudi... Tekmovale v sindikalni ligi, ja. Pa vi, družabno življenje je vseeno nekako... Ni ga kaj dosti bilo. Zato, ker v bistvu nisi imel čas. V bistvu jaz sem ga imela zelo malo. Jaz sem končala pouk, sem prišla domov, smo nekaj pojedli, sem si malo odpočila nazaj v telovadnico na krožke. Tako da sem recimo jaz prihajala, ob 8 sem imela iz Kopra avtobus za Olmo, kjer stanujem. Torej, to ste v bistvu čez skos, to je cel teden tako? V bistvu si cel dan, cel teden. V Jugoslaviji smo imeli pa še, če smo imeli delovno soboto, ko smo še imeli delovne sobote, smo imeli tekmovanje tudi v nedeljo. Ko so bile sobote proste, smo imeli soboto tekmovanja. Tako da je bilo, ne glede na to, si imel vsakih toliko tekmovanja, tudi v soboto. Se pravi, v bistvu ste kar dosti delali, no? Ja, moje življenje je bilo služba, ne. Šola je imela priročno mlečno kuhinjo, kjer so kuharice učencem pripravljale malice. Mirela Baruca se tako spominja prehrane v šoli. To je bilo pa tako, da je vsak razred imel reditelja. To je verjetno še sedaj tako, imeli smo 2. Vsak teden sta poskrbela za to, da sta odšla v kuhinjo v pritličje po malico, ki smo jo dobili v takih pletenih košarah in v vedru z pokrovom je bila, ali pa tudi ne z zajemalko, je bila pa pijača. Zdaj, za malico so bile recimo, to je bila najboljša malica, hrenovka v žemljici in hot dog, ne, po domače povedano. In... Jafa, Pingo. To je bila najboljša malica, potem pa so bili recimo 2 rezini kruha, pa ali marmelada, namazano z marmelado, med in maslo, no to je malo manj, pa recimo suha salama in kumarice, obvezno, ali pa recimo mortadela, šunka, sir, skratka to. Pašteta. Ja, pašteta, seveda, kako da ne. Viki kreme, se ne spominjam,
Mogoče je bila tudi Viki krema, Eurokrem, no, takrat je bil Eurokrem, pa Viki krema. Pijača pa, recimo tista najboljša projna kava in čaj in ta jafa, ne. To je bilo za pet. Ja, in to je bilo tako, ob 9:20 je zvonil šolski zvonec, to je bilo najbolj zanimivo. Ko si bil reditelj, ma ne za malico, imeli smo tri reditelje. Eden je bil dežurni na spodaj ob vhodu, desnem vhodu v šolo, tisto je bilo najboljše, ker si cel dan šprical, mislim, šprical. Pač si bil odsoten upravičeno od pouka, opravičeno od pouka. Običajno so bili to bolj pridni, tisti, ki so si lahko privoščili, da so manjkali, a ne? In se je dosti je bila to nagrada v bistvu. Ja, to je bila nagrada, tako. Zdaj, se je tudi tisto, ni da smo se izogibali, ne, ampak ker si tekel potem po to malco, ne, ampak si moral skrbeti še za druge stvari, recimo, ne, da je bil razred pospravljen in tako. No, ob 9:20 smo tekli po to, smo prinesli malico, smo dali, je bila posebna klop tamle, ko si prišel v učilnici na desno. V vrsto smo se postavili, šli po te skodelice, skodelice smo tudi prinesli v košari, tiste pločevinaste, take srebrne skodelice so bile. In potem smo imeli prtičke, v nižjih razredih prtičke, obvezno si moral imeti sabo v torbici prtiček, da si ga lepo dal na mizico in smo pojedli. Tako je izgledalo to prehranjevanje. Ma je bilo lepo. Kar se pa tiče recimo raznih praznikov. 29. november, dan mladosti, smo vedno imeli pred šolo kako bi rekla, ne športni dan, ampak športne dneve smo imeli, ja, tudi veliko športnih dni smo imeli, pohod vedno na Tinjan in do Semedele, če se spomnite, tam na začetku Semedele je nekoč bil bunker. No, tja so nas vedno peljali, se spominjam. Smo šli tja pogledati nazaj po Semedelski. Skratka, hotela sem to povedati, da smo imeli tudi veliko prireditev, bodi si znotraj telovadnice ali pa zunaj spred pred šolo na veliki ploščadi. In ti si tudi nastopala? Ja, nastopala sem. Tega se bolj medlo spominjam, smo pa v bistvu vsi nastopali, še posebej, ko smo imeli tiste ob prihodu, tega ne bom pozabila, ob prihodu Tita v Koper leta 76, takrat sem na drugi razred. Oziroma, zaključek prvega. Ali že v ne vem, ali je prišel po zimi, tega se ne spominjam, ampak vem, da smo bili kot pionirčki, so nas postrojili, mahali z zastavicami, jaz imam še zdaj doma to pionirsko kapo in rutko. Ma ne samo to, imam tudi tisto majčko, ki smo jo dobili kot nagrado v tretjem razredu, imam šolsko torbico, tisto, ki smo si jo lahko privoščili v višjih razredih, ker prej je bilo predpisano, da si moramo imeti tisto, če se spomnite. Tisto, ki si jo imel takole z dvema pasovoma odzadej, pa z tistim svetlečo odsevnik, z odsevnikov, ne. No in v višjih razredih, ko smo pa bliže to glavni na šoli, ne, takrat smo si pa lahko privoščili tiste vojaške torbe, zelene vojaške torbe. Ja, to je bilo zelo popularno. Ja, in smo jih porisali, ojej. Kiss, Saxon, AC/DC, kaj vse je pisalo go? Uriah Heep. Kje pa ste jih dobili? V Slovenija šport so jih prodajali. To je prav v teh prostorih, v katerih ste sedaj vi na koncu. Tam smo kupovali opremo športno, drese, punce, pa te hlače, fantje, Adidas, dobro, ne smem delati reklame, pardon, pa te torbice, ne, seveda vojaške. To smo imeli vsi te torbe. Copatke so bile predpisane tudi v šoli? Ja, črne copatke, tiste, ko jih imajo še zdaj. Črne copatke, tiste mehke. Potem v višjih razredih pa smo si privoščili tiste, te copate, te, ki so brez podplata. Natikače? Ma ja, kot natikači. Veste zakaj? Zato, ker ko smo šli dol po stopnicah, če si šel ti v teh copatih dol, si se lahko kar podrsal z njimi dol. Ma to, jaz sem probala, ma to smo bili pa res, kot kaskaderi smo šli dol po tistih stopnicah, marmornih stopnicah, ne. Ali pa recimo gor po tistem, se vidi na eni sliki, ki je tudi objavljena v moji zgodbi, tam, kjer je hranilnica, se vidi prav pašaman, kako se reče po slovensko pašaman,
to držalo ja, leseno, ograje, smo se sedli gor, vum, dol, kot po toboganu. Ja, ja. Zanimivo je bilo tudi to, da od prvega do četrtega razreda so hodili otroci, vstopili v šolo na desni strani šole, tam, kjer je bil reditelj, dežurni, kjer je bil tudi tale zvonec, od petega do osmega pa na levi strani, ko smo se drenjali, kdaj bojo odprli, 10 minut prej so odprli šolska vrata, nič prej, ne? Ja, to je bilo malo nekako tudi, kot skoraj kot segregirano, odrasli, ja. Ne, odrasli ja. Otroci so tam, te manjši so tako. Pa tu. Tako. Ja. In potem smo se, smo tekli noter, smo vsak v svojo garderobo, garderobe so pa zgledali tako, da je bila na hodniku klop, nad klopjo obešalniki in to smo pač se preoblekli oziroma pustili plašče, se preobuli in šli v razred, ne. Če se samo vrne malo za dežurnega, ne, tega, ja. ki je med drugim, imel je nekaj zadolžitev, ne, ja. Najbolj taka zanimiva je bila to, da si zvonil, ne. To in da si nosil krožnico si... po razredih. Uh-huh. Zakaj? Zato, ker v bistvu ti si bil že dogovorjen z nekaterimi, pišemo pri tej uri, daj pridi takrat z okrožnico. Zakaj? Ja, zato, ker ko si ti prinesel okrožnico, je rekla učiteljica, ali pridi kasneje, ali pa je pustila, pa so morali nehati pisati, ampak niso vsi nehali pisati. So izkoristili tisti trenutek, ne, da so kaj prepisali. Ne? Tako da ja, ali pa ko so spraševali recimo, ker takrat, ko si prinesel okrožnico, si ti prebral tisto okrožnico. Zdaj, to so bile take okrožnice, recimo, danes je drugače, ne? Danes je okrožnica po zvočniku ali pa dobijo že vse v e-asistenta, se pravi v spletni učilnici, si lahko tam pogledajo, dobijo tudi opisno, ne. Takrat pa je, smo obveščali tako, da smo hodili od razreda do razreda s tem zvezkom, z okrožnicami in si prebral kot reditelj, dežurni si prebral to okrožnico. Seveda si je obral zelo počasi, tudi po 10 minut, ne. Ali si se zmotil, pa še en, joj, to je bilo res smeha. Tako in potem pa kot dežurni, dobro, si zvonil, res je, v bistvu ja, to je bila tvoja naloga, ne. A, pa ja, seveda, opisoval si seveda vsakega, ki je prišel v šolo, ne. Bil je tam zvezek, ko si moral beležiti, kdo je prišel, zakaj je prišel, kaj se je zgodilo, če si kaj posebnega videl, naredil si tudi obhod, recimo, ne. Če je vse v redu, moral si narediti obhod tudi po šoli. To je bilo res. Ja, v bistvu zelo zanimivo, da je bila odgovorna taka velika ja. Odgovornost ja. Otroku. Ne? Ja, ampak tisti, ki je to bil, je bil ponosen, da je to lahko opravljal. Ne? Pa da si ti si imel to kompetenco, oziroma ti si imel to odgovornost, da si določil, kdaj bo konec ure. Kakšno minuto prej smo včasih tudi pozvonili. Ne? To moram poudariti, da smo vsi, ne da smo se bali učiteljev, ampak mi smo jih spoštovali, vse učitelje. Kot neko strahu spoštovanje je bilo, no. Smo čutili do njih. Ne? Recimo, kdo je bil najbolj strog? Najbolj strog? Medvedka. Strah in trepet. Danes, ko se z njo srečam na tržnici, se objameva in stisneva in se smejeva temu. Ona je imela haljo, črno haljo, črno ali pa temnomodro. In v njej je imela vedno kredo. In če je kdo, matematiko je učila in fiziko, in če je kdo klepetal, je imela tiste roke že pojeprivna, včasih je zadela, včasih ne. Ma zaradi tega ni prišel starš v šolo. Če je doma otrok povedal, kaj se je zgodilo, jih je še doma dobil. Drugič boš pa poslušal pri pouku, ne? Recimo, ona je bila zelo stroga, to je še veljal za strogega. Recimo, Cilka Sindrakovski, ona nas je imela v četrtem razredu slovenščino. 4 zvezke smo morali vedno imeti pri njej. Domače branje, spisi, domače naloge posebej in gramatika, se pravi jezikoslovje. 4 zvezke. Danes pa se jezijo, če morajo zvezek prinesti, pa še delovni zraven. Boh se usmili, kaj vse smo mi nosili v šolo. V tistih letih je šola organizirala tudi šolske plese, ki so bili dobro obiskani. Nanje so večkrat prihajali tudi učenci iz drugih koprskih osnovnih šol. Takrat so bile moderne kavbojke, ki si jih komaj spravil nase. Ma tipo tako, da si jih celo ene kavbojke, dvojne,
maksimalno dvojne, če smo imeli doma. In to so bile tiste tako oske, da v bistvu smo jih doma oprali ali pa zmočili, da smo si jih še vlažni, ma tako, da si se vlegel na pojstvo, da si si gumb zapel v ležeje, ker drugače ni šlo. Tako osko in potem kakšen dol tako širok pulover, ne, po možnosti čim bolj razširjen, ali pa kakšno srajco, karira stoj, ja, podložke, in te, kako se mi je reklo. Ne vem, podložki, ja, da si si ramena malo pojačal, ne. Ma dobro, to je bilo kasneje. Jaz se spominjam, da mi smo imeli bolj očetove te srajce, kariraste, široke. To je bilo takrat moderno. In gamaše. To so bile tiste pletene, volnene, si si jih dal čez hlače. No in mi smo prišli, recimo, šolski plesi so bili običajno ob petkih, in, ali pa tudi ob sobotah, od, recimo od štirih do, ne dolgo, do devetih, do osmih, devetih. Tako je to zgledalo. Ali pa potem je bil še čirkolo, ma to je bilo kasneje. In ti šolski plesi so zgledali tako, da so, da je bil tam gramofon, zvočnik dva, v telovadnici seveda, in da smo plesali na tisto glasbo. Takrat je bil rock and roll, več ali manj, pa mirne so bile. Kdo je vrtel muziko? Stare, običajno, kakšen, jaz se spomnim, mislim, da je tudi Iztok Novak Izi na naših šolskih plesih vrtel. Kar se pa mojih sošolcev tiče, ker so se zelo, so bili glasbeni, ker recimo pokojni Peter Šimonka, pa recimo Dejan Štolfa ali pa Damjan Družina. No, vidite, recimo nekateri so bili pri pouku, niso ravno blesteli, so pa blesteli na, v tem, v teh dejavnostih, res. In se spomnim, koliko krat so nastopali tudi, ne, na razno raznih teh svečanostih, ki smo jih imeli na šoli, ne, ali pa prireditvah. Tako da so sami zaigrali na kitaro in to je bilo lepo videti, ne. Pot domov je bila za osnovnošolce tudi v 70-ih in 80-ih letih polna postankov v lokalnih trgovinah, ki so prodajale sladke dobrote. Bombonjera in pa v Kidričevi ulici je bila postojenska, smo ji rekli, trgovina, delikatesna trgovina. Prva ne bi bila delikatesna trgovina takrat v Kopru. Nasproti pa je bila mlečna. Tam smo lepo sladko štručko ali pa štručko z maslom in mleko, spenjeno mleko pili. Ali pa naprej v bombonjeri, ne, na začetku Kidričeve. O, ja. Tudi o tem sem pisala v mojih zgodbah. Tudi prav dobesedno opisala sem bolj. No. Tam smo se dosti krat ustavljali. Pa ne samo iz šole ali pa v šolo. Imeli smo dve izmeni v šoli. Jutranjo in popoldansko. Jutranja je začela ob osmih, popoldanska, mislim, da ob enih in deset minut, tako nekako, da smo potem končali do sedmih. In normalno smo se ustavljali, seveda. Bombonjeri po tiste najboljše bombončke, lizike, ni da ni, no. Ja, tako da, bombonjera je bila zakladnica. Ja, tako. Žarko Pregel je osnovno šolo Janka Premrla Vojka najprej obiskoval kot učenec. Kasneje pa je na šoli delal kot učitelj. Moja nekdanja učiteljica je šla v penzijo in se je spustila v mesto in sem jaz pa sprejel to delo, to mesto za učitelja tehnične vzgoje in tudi nekaj likovne v Kopru. Na vaši v bistvu osnovni šoli? Ja, ker je ta šola, glejte, za razliko od drugih je imela najboljšo delavnico. Ne? Ko sem jaz bil še osnovnošolc, je naša šola bila najboljša šola v Jugoslaviji. Dobila je kip kurirja Jovice, to pomeni, da je bilo velika čast za neko šolo. In ne vem, ali predtem, ali ob tem smo pa dobili darilo Združenih narodov, opremljeno delavnico z ameriškimi stroji. Ne. Tle, recimo v Ljubljani sem imel samo en tak kombiniran stroj, ne. Tukaj je bilo pa vse, bila žaga, je bil debelilni skobelnik, so bile stružnice, kovinska stružnica celo, ne. Ampak kaj je bilo, ne, ko pridem jaz na šol leta 85, ne, to je bilo že vse tako zastarelo, ne. Vidi se, da se ni obnavljalo, delavnica je bila v slabem stanju, bilo je kupene šare, jaz sem hotel to pospravljati, ne, in
Vem, da enkrat je nekaj smrdelo v učilnici, ne, kaj je bilo to, ne. Pa smo po grunte, so nekje podgane odrle noter, da je ena crkana tam nekje med enim železjem, nekaj smo ga imeli. Pa smo to ven metali. V glavnem, vem, da je bil kar velik cirkus, ne. No, v glavnem sem jaz nekako predlagal ravnatelju, takrat je bil gospod Dujmovič, ne, da bi mi pa naredili neko prenovo te delavnice. On je tudi vedel, da stvar res ni v redu. In je bila to prva učilnica v pritličju, ki se je obnovila tako, da se je vrgel ven star parket, nov tlak, vinas, izolacija pravilno narejena, na novo so se pobelili zidovi. Odločil so se, da ne bomo imeli več tistih najlepših barv, ne. Naš takratni hišnik Mila, ne, je bil mojster za pleskanje, ne. On je rekel, govoril malo bolj hrvaško, na žare, sad će ti ja da ti smešim jedno lijepo boju, ne. In kaj je naredil? Zmešal vse na tela siva, ne. Sivorjava, se koma ne, se koma Milan to ne gre, bom jaz to vredil, ne. In smo dali čiste barve, čisto rumeno, čisto zeleno, pa en tak lep oranžan trak okoli, tako da je bilo v bistvu, takrat je to postal model z obnovo vseh ostalih učenic, ne. Ko so ostali učitelji videli, da se da to uredico zahtevale in je rešola se odločila in obnovila pritličje. Že prej gor so bile malo, tudi gor so se obnavljali, ampak pritličje je bilo v najslabšem stanju, prav tako higienske. Kjerega leta ste se zaposlili v bistvu? 85-tega. 85-tega ste pa začel. Ja. Takrat je že, ta učilnica tehnična je bila že prej v istem prostoru, se ja, samo ja, potem obnovila? Ja, ja, prostori so bili isti, samo so bili tako malo, dve učilnici sta bili, ne. Bili so pa zdelani, ne, bilo treba se malo porihtati, ne, in smo uredili. Tako, tudi ko se uredi, da ena je bila bolj za delo za, recimo, za risanje, za delo z sestavljenkami in podobno. Druga bila pa bolj za delo stroji, ne, nekako sem to ločil, da ni bilo vse isto. Ena pač obdelava papirja, elektrotehnika in take stvari, ki ne zahteve veliko strojev, tudi kakšno rezbarjenje in podobno, medtem ko tista strojna je bila pa urejena tako, ko je treba, ne. Tudi električno pravilno in vse, ne. Ker zelo težko je delati, čeprav pri tehnični vzgoji so se delili razredi, ne, takrat so bili to že manjši razredi, so bili po 25 učencev, največ ne, potem so se delili na 12, ne, to je, 12 je tako število, ki jih lahko obvladaš kot učitelj, ne. Ko imaš stroje zraven. Ja, ne, takrat pa vedno moraš razdeliti vloge, ne, pri stroji mora biti učitelj vedno zraven, saj sem imel že probleme, ko je enkrat eno punco zagrabila stružnica, je imela tak na V, pulover, ne, in je tist pulover zagrablo in zadnjih, če ne bi tam zraven, sem takoj ugasnil, bi ni lahko roko zlomilo, ne. Tako hseči se je, so bili nizki obrati, tako da se je bila lesna stružnica, ne. In sem šel takoj hronati, sem rekel, to ne gre, mi rabimo halje in tako naprej in res smo dobili halje. Pa je bila živa parada, ne, kot se dali halje, to je bila maškarada, ne, ampak uredili smo tako, ko je treba, ne, tako kot se čeprav takrat je zelo lahko, da nekaj izseljujem, pa v resnici moj, bom rekel, to, kar sem moral jaz kot učitelj tehnične vzgoje, moj, bom rekel, izobraževalni smoter je bil, da naučim otroke delati, uporabljati orodja, ne, uporabljati tudi nekaj strojev, ne. Dobro, tisti stroji so bili moče preveč profesionalni, ne, dan, potem kasneje smo bolj uporabljali te razne iskre, te razne male vrtalnike in podobno, to, kar se, kar običajno vsak den življenja lahko uporabi, ne. Namen je bilo predvsem tem, da se učiš tisto, kaj boš rabil lahko kadarkoli, ne. Najrajši so imeli pouk o motorjih, fantje, ne. Jaz sem imel takrat en moped, oziroma bila je žena, sem se z mopedom vozil v šolo in to je bila živa zapava, ne, ker vsi so že sanjali v Kawasakih in na tem motorju, čeprav je bila Tomosova štirka, je pisalo Kawasaki, ne. In to je bila živa zabava in kar je bilo najbolj zabavno, da sem jaz uporabljal čelado, ne. Oni pa frajili nobenjaš čelado, ne. In smo imeli debate, zakaj čelada dobra in kaj ne. Ja, da imam premajhen motor za čelado, da če imel težji motor, da ja, za tistega pa da ne rabiš, ne. Potem se pa na dva sesula frajerja, ne. In si, sreče ni bilo nič hujšega, ampak da si fajn fasado pokvarila, ne, da je bil ves praskan. In pa sem jaz jim pokazal mojo čelado, ki je bila tudi spraskana, vidite se, ko jaz sem tudi padel z motorjem, ker ni bil problem z motorjem past. Ampak je čelada drsala po asfaltu, ne moje lice. A zdaj, vidite, zakaj rabiš čelado, ne? Čakaj, čisto konkretne, ne? Tako da sem bil zelo, zelo takih, bom rekel, življenjskih odnosih z otroci, ker smo pač delali, ne? In veliko veselje mi je bilo, da sem kasneje, sem pa tja koga srečal,
ne prav pogosto, ampak en, dveh fantov se pa spomnim, ko so mi priznali, da sem veliko pomagal. Ne? Da so oni najdli svoj smisel, ker so se kar naučili z orodjem, da še zdaj to delajo, da celo je to njihova obrt. Eden dela glasbila v prostem času, recimo, in to ti da neko zadoščenje seveda, kot učitelju, ne? Da si plus sem on koga kaj naučil, ne? Da ni bilo samo v nič neke zapravljanje časa. Čeprav roko na srce, likovna vzgoja je bila večkrat bolj ura zabave. Ne? Če je bila prej kakšna angleščina, pa da je bila kakšna matematika, pa kakšen test, jasno, da je bila to ura, da so se otroci spočili, sprostili. Ne? In jaz sem večkrat, recimo, sploh v 7. 8. razredu šele na koncu ure uspel nekaj naučiti. Ne? Pol ure je bilo pa samo tako neko umirjanje, pa prerekanje, boste sedeli, ne boste sedeli, kaj bo uno, ne, to je bilo. Kako pa je bilo recimo fanti in punce? So bile punce tudi zainteresirane za tehnično znanje? Recimo načeloma ne bi bile tako zelo, ne. Ampak sem bil večkrat prav presenečen. Še zdaj se spomnim nek dveh punc, ki ste prav z veseljem stružile. In to bolj ško fantje, bolj pogumno. Sem prav moral opaziti, da niste bili preveč pogumni, ne. Bila je namičkena, ko me je do stroja uspela seč pravilno, ne. Je pa tisti nož tako vrtela, da so taki lepi svečniki nastajali ven. Samo eno osmošolci še boljše stružo kot ono. No. Res. Tako da načeloma ne bi punc ne bile, ampak jaz sem nekako jih pripravil, da je to pač izkušnja, ne, ki jo prav poskusiti. Ne. Nisem nekako delil, kaj je za fante, kaj je za punce. Ne. Čeprav tako, kada so pa deli, da je imel prosti izbiro izdelka, jasno, da so punce kakšne košarce, fante so hoteli, pa kakšne avtomobiličke, ne. Je bilo, tu so bile neke razlike, ne, ampak pač takrat moreš pustiti domišljiji, da vsak naredi, kar želi, ne. Najbolj zabavno je bilo, ko sem prišel leta 85, ne. Srečam, pol učiteljstega kolektiva so bile moje učiteljce iz osnovne šole, ne. In je bilo kar zabavno, recimo Ljubočka Marespin je bila taka, ne. Takrat so bile one neke hude veličine, pa smo pa kolegi postali, ne. Pa še kar šlo, no. Nekako smo nekako popestrili, ne. Recimo, v prvi mesto sem opazil veliko razliko med ljubljansko in koprsko šolo, ne. Ljubljanska je imela dokaj mlad kolektiv, ki je bila mlada šola. Jaz sem prišel tam enkrat, ko je bila stara, niti 10 let ni bila, ne. In je bil zelo mlad kolektiv, ko smo se kar prijateljsko razumeli, učitelji med sabo. Tle je bila pa kar velika razlika, ne. Je bila ta generacija, ki je bila še praktično iz tistih časov, ko sem jaz hodil v to šolo, ne. Bilo je že nekaj novih, ne, nekaj nas je bilo mlajših, predvsem učitelj telovadbe, pa biologije, ne. In nas je bilo njih 5 mlajših, vseh ostalih 40, koliko je bilo teh učiteljev, 50 so bili pa že kar v zrelih letih pred penzijo, ne. Ja, ja. In jaz sem opazil, da ko sem prišel iz šole, sem imel tukaj čisto zategnjeno, ne. Zahtevalo se je tak strog red, ne. Jaz sem ga poskušal ustvariti, pa sem gotovo, da bom postal, ne vem, da nisem več jaz, ne. Kaj bom imel tako zategnjeno usta tukaj, zakaj, ne, za kakšnemu smislu, ne. In se odločil takrat, da ne bom tak. Pa je bil sicer problem, da je bilo včasih v mojem razredu preveč živahno, ne. Pa je tudi taj kakšna vrateljca prišla povedati, kaj razbivamo, ne, ampak smo tolkli po pločevini, ne. Takrat pač tolčeš, ne. Pustimo, da so toti trikrat preveč udarili, ko bo treba, ampak pač tako je, ne, pri takih predmetih, ne. Zbornica, kako je bilo življenje v zbornici? Kako je to izgledalo? Še to mogoče... Da, zbornica je bila taka hesna stvar, ne. Ti si sploh tena Janka premrla Vojka, če si bil dežurna, nisi imel odmora, ne. Vsak dan sta bila dva učitelja dežurna. To pomeni, da eden je tam dežuril v šoli, drugi pa stal tam pri cesti na Belvederju, ne. Da ne bi do čez cesto skočil, ne. V mesecu se je lahko dogajalo, kar se je dogajalo. Na drugi strani je bila en dežurni od nižjih razredov, ne. Pa si prišel tik na koncu, ko so 5 minut prej bilo treba otroke spraviti nazaj v šolo, ne. Pa si šel hitro spiti isto kavo,
Ja, so bili pa tako, ne. Vedno smo se kaj pogovarjali med sabo, tudi predvsem v učencih, ne. Take in drugačne, ne. Recimo zanimivo je bilo, da so taki bolj, bom rekel, manj strogi učitelji, ne. Večkrat gledali na kolege, ti, ki so bili zelo strogi, tudi z eno miro kritičnosti, ne. In obratno, ne. Ker nekateri res niso poznali meje, ne, in so te otroke šraufili, takrat, ko ne bilo treba, ne. Še zdaj se spomnim, ena učiteljica telesno vzgoje, takrat se je rekla telesno vzgoje, ne, športno vzgoje, ki je rekla, pa nehaj jih že enkrat mučiti, no. Pa sej ne bodo šli na akademijo, sej ne bodo matematiki, tam bodo, vrtniki bodo, to, ko se pošteva, že zna. Se viš, da ne bo nikam že, kaj ga mučiš, jaz ga morem matematiko, ne. Pa reka, ja, zato, ker nimaš svojih otrok, ne, to je bilo pa že hudo, ne. Mm-hmm. Če imela svoje, bi videla, koliko je to težko za te otroke, ki ne gre, ne. In takrat sem res pomislil gotovo, kakšna v bistvu krivica se je nekaterim otrokom delala, sploh fantom, ne, zanimivo, ker pri fantih se abstraktno mišljenje razvije malo kasneje kot pri puncah, ne. Približno 2 leti zamikajo celo, ne, povprečju. In je kup fantov imelo zato težave z jeziki, z matematiko, kar naprej so imeli šuse, cveke, hodili z negativne naprej, ne. In že zdaj se spomnim enega razreda, pridem noter, pa so se razdelili, razred se razdelil na 2 skupini, ne, pri tehniki, ne. In v eni so bili super krasni, so gotovo, da so vsi kar pridni, ne, pa dobri, odlični. Kasneje se je skazalo to večinoma otroci intelektualcev, zdravnikov, učiteljev in tako naprej. Mi smo imeli dosti otroki iz Ankarana v višjih zredih, ker so bile tiste šole vaške bolj šok, pa so te bolj ambiciozni starši poslali v Koper na to pravo šolo, trdo, Janka Primrla Vojka, ne, to je bila znana marka kvalitete, ne. In pa je bil pa en drug del, ko so bili pa tiho, pa čudno gledali. In potem naprej sem vprašal, zakaj so se tako razdelili v skupine, jaz sem pustil proste roke, ne. A ste prijatelji? Ne, nismo. Pa zakaj ste dali skupaj? No, zato, ker nas njuni niso hoteli. Kdo vas ni hotel? Je oni ta boljši. In kaj pa vi? Je zato, ker smo slabi. Pa zakaj ste slabi? Ja, ker imamo slabe ocene. No, kaj se je potem na koncu izkazalo? Da so bili ti pri tehniki zelo dobri. Znali so čudovite izdelke delati in sploh niso bili prav ne slabi, ne. Bistveno bolj delovni, ne, ker so očitno morali tudi doma kaj delati, ne, kot pa tisti iz bolj intelektualnih familj, ne. Tako da so bile take. Veliko v tej šoli so se zelo poznale te socialne razlike. Namreč Koper je imel po vojni, drugi svetovni vojni, tako zanimivo zgodovino, ne. 3-krat je menjal prebivalstvo skoraj, da ne. Najprej so bili Italijani, ko so ti odšli, smo prišli Slovenci iz bližnjih hribov, Istrijani, Brkinci, Vipavci, Krašovci. To je bilo vse pač povezano z rastjo koprske industrije, Tomosom, predvsem Luko, potem kasneje tudi Lama in tako naprej. In te tovarne so hrabljali romni ljudi in so potem začeli prihajati tudi iz Bosne. To je bil drugi val, oziroma mesto bi še bil Štajerski val. Potem so prišli te iz Bosne in na koncu so začeli prihajati iz Kosova, ne, in te so imeli pa sploh težave, ne, ker so imeli same tuje jezike. Ne, te hrvaške je vse malo podobno slovenščini, ne, albanščina pa ne, ne, in je bilo kar težav, ne, in takrat so se pojavile take čudne socialne zadeve, še zdaj se spomnim ga razreda, kar naprej so se tepli, ne. Duh, mar so se tepli in sem gotovo. En je bil Istrijan, Šmari, ne, to pravi, Šavri. Druga dva sta bila Bosanca, sicer srbskega dela. Eden bil Albanc, pa še eden se je pojavljal, je bil pa Hrvat, ja. In mi smo se bali, da se gre v neke nacionalne spore, ne. To takrat Jugoslavija je bila bratstvo jedinstvo. Bomo mogli učitelj na to malo paziti, ne. Smo to malo proučevali in gledali in enkrat so mi prav nekaj našpičili, meni bo tega dovolj. Rekel, zdaj pa ne greste domov, tukaj ne boste tega pospravili. Nekaj so razmetali, nekaj polomili, nekaj smo mogli tam pri tehniki urediti. In lepo jih ustanemo, cela ta skupina v razredu in pospravljeno urejamo, ne. In enkrat so postali pridni, delovni, zabavni, benega problema, ne.
In sem pa, zakaj se vi stalno tepete? Ma se mi se ne sovražimo, mi se tako, ker nam je dolg čas, ne. Kaj se je skazalo? Noben se z njimi ni ukvarjal, ker so bili pač slabši učenci, niso dojemali, beri po domače, rompi škatole, ne. In učiteljice so jih večkrat prevrata dale ven, ker so bili preveč moteči. In enostavno sem gotovo, da to je ta problem, da se z njimi nihče ne ukvarja, ne. In potem sem začel to drugače gledati in sem tudi imel manj problemov. Konec 80-ih let na šoli obnovijo celotno pritličje. V šolskem letu 1991-92 pa prvič upeljajo eksterno preverjanje znanja za učence 8. razreda iz matematike, slovenščine in izbirnega predmeta. Leta 1992 na šoli organizirajo begunsko šolo, kjer za 181 begunskih otrok iz drugih republik nekdanje skupne države zagotovijo 5 učilnic in manjši kabinet. Mitja Kušar, prav tako nekdanji učenec osnovne šole Janka Premrla Vojka, je bil tisti, ki je Žarka Preglja nasledil v vlogi učitelja tehničnega pouka v začetku 90-ih let. Jaz sem doštudiral strojništvo. In me je pot na ključno zanesla pri absolventu, da so pač rabili nekoga, ki bi učil tehnični pouk, ker je učitelj, ki je do tedaj učil, je šel pač v politiko. In sem rekel, zakaj pa ne, dajmo probati, glede, bom rekel, izkušnje z delom, z otroci sem nekako imel že v športu prej, tako da mi ni bila to tuja stvar in sem rekel, pa dajmo probati, ne. Potem se pa zgodi to, ko priješ v razred, bom rekel, z fakultete, da tam te nafilajo znanjem, ne, in misliš, da ga morajo znati tudi to osnovnošolske otroci, kar pa ne drži, ne. Se moraš spustiti na njihov nivo in pogledati, kaj je tisto nujno, kar naj bi oni potem potrebovali, bi rekel, in uporabili v življenju, ne. Koliko časa ste delal potem na JPV kot učitelj? 15 let. Približno, zdaj, malo gor, malo dol. Zdaj. Recimo iz istega obdobja, kaj se spominjate v šoli, kako je potekalo? Recimo je bil še vedno dežurnik, ki je zvonil, tako kot v mojih cajtih, ali pa verjetno tudi v vaših? Ja, mi smo imeli na vhodu dežurnega učenca, ki je pač spremljal in je pač zapisal, kdo je tiste, ki so pač prišli na obisk v šolo. Imel je listek z urami in ko je bila ura, je pač pozvonil. Zdaj, včasih je bilo točno, včasih je bilo malo prej odvisno, kdo je pač bil dežuran, ne, in kaj so njegovi sošolci počeli, ne, če je bilo potrebno skrajšati uro za minutko, je stisnil pač minutko prej, ne. To je v bistvu bilo do konca, do postelitve. Če se ne motim, ja, ni bilo zvonca, ki bi bil avtomatiziran, tako da mislim, da je bilo prav do leta 2005-2006, odkar smo se preselili na novo lokacijo, ne, na novo šolo. Kakšno je bilo življenje v zbornici, kot v tistih letih, ko ste videli na Janka Premrla Vojka? V zbornici smo se pač dobivali, ker takrat so bili še dnevniki v uporabi, to pomeni, mogu si iti v zbornico, mogu si zamenjati dnevnik, oziroma kasneje smo imeli tudi dežurne učence, ki so tole nosili, ne. Tako da si bil skoraj v pozitivnem smislu primoran se pogovarjati, se družiti z ostalimi zaposlenimi, ne. Tako da načeloma nič posebnega, bom rekel, se je povedal kakšno vic, odvisno od dneva, pa si šel naprej. No se to v bistvu tudi ni bilo veliko časa za se družiti s sodelavci, ali ja? Načeloma ni bilo veliko časa, če si imel recimo 6 ur, je bilo pač teh 5 minut odmora. Je pa res, da v teh procesih pedagoških zmeraj učenci imajo zapolnjen urnik, učitelji imajo pa kakšno uro vmes prosto, ne, tako da si koga našel, če je bila kakšna tema, si se pač usedel, si se pogovoril in šlo dan naprej. Konec 90-ih let šola prične z enoizmenskim poukom za vse učence. Število vpisanih učencev namreč prvič po letu 1956 pade pod 500. Ta trend pa se nato nadaljuje in v naslednjih letih vse do selitve v nove prostore se število vpisanih giblje okoli številke 400. Sofija Urumovič, nekdanja učenka iz tistih let, se svojega prvega šolskega dne spominja takole.
Jaz v bistvu pripadam generaciji, ki je prvič sedla v šolski klopi leta 1998 in potem šolanje tudi zaključila leta 2006 kot zadnja generacija, ki se je v celoti izšolala na Muzejskem trgu v, na osnovni šoli Janka Premrla Vojka. Se spomniš svojega prvega šolskega dne? Se. Spomnim se, kaj sem imela oblečeno. To je bila majhna, v bistvu, krop bluzica, takega širokega kroja in pa temno modro ali črno mini kriro. In spomnim se, kako smo se vsi zbrali pred šolo in potem v telovadnici, kjer so razredničarke in razredničari poklicali svoje razrede, svoje učence in smo skupaj šli v razred in se potem tam spoznali. To je bil v bistvu ritual, ki se je ponavljal, mislim, da od samega začetka na šoli. Ja, vsi so mi pripovedovali to zgodbo, najprej telovadnica in potem učilnica. Kdo je bila tvoja prva učiteljica? Gospa Nevija Muženič. Se jo spomneš, v kakšne spomine se ostala? V zelo lepem. Jaz mislim, da prve učiteljice ne pozabiš nikoli. V spominu mi je ostala kot izredno topla, srčna oseba, ki je vedno bila tam za nas. In mislim, da ne bom nikoli pozabila njene pisave. Se mi zdi, da so nasplošno vse učiteljice, no takrat se mi zdi, da je toliko več poudarka tudi bilo na lepopisu, recimo, ampak meni je to eden najmočnejših spominov iz prvega oziroma drugega razreda, ta njen lepopis v bistvu. Je, takrat ste še imeli zeleno tablo s kredo ali so že... Tako je, zelena tabla. Še niso uvedli torej, te table z flomastri? Ne, to je bilo kasneje. Vi ste bili v katerem razredu? Ko ste šli na predmetno stopnjo, so uvedli devetletko, mislim da. Mi smo v bistvu iz petega razreda preskočili v sedmi. Mi šestega razreda nismo imeli, tako da smo v bistvu iz petega šli direktno v sedmega in potem osmi in deveti razred. Tu no, se je zgodil ta preskok. Kako se spomniš tega preskoka? Kako ste to doživljali kot otroci? Kaj pa vem. Naj je v bistvu bilo zanimivo, predvsem zato, ker se je, če se ne motim, tudi šolski program nekako posodobil. Dodani so bili izbirni predmeti in če se ne motim, tudi nivojski pouk. In potem smo se pri določenih predmetih, glede na znanje oziroma predznanje določenega predmeta, potem tudi ločevali in mešali med razredi. Sama imam na to v bistvu lepe spomine, ker je bil potem pouk pri teh predmetih tudi prilagojen vsakemu posamezniku v smislu oziroma v okviru njegovih zmožnosti. No? Tako da, kdor je potreboval recimo malo več pomoči, jo je tudi dobil, kdor je pa v bistvu bil znanja že toliko željan in je hotel vedeti še več, je pa spet na drugi strani dobil, kar je v bistvu potreboval v sklopu pouka. Zanimivo je bilo najbrž zato, ker ste se potem z novimi sošolci... V bistvu smo bili potem premešani med sabo. Takrat smo sicer imeli samo dva oddelka v generaciji, ni bilo več treh oziroma štirih, kot je bilo to mogoče pogosteje v preteklosti. Tako da nas je v bistvu bilo številčno nekoliko manj. Ampak smo skupaj s sošolci iz paralelke skupaj obiskovali te ure pouka. Mislim, da je bila to slovenščina, matematika, in še nekaj. Ne morem se pa spomniti tretjega predmeta. V bistvu sem zadnje dni, odkar sva se sploh pogovarjali o tem prispevku, veliko razmišljala o tem in mi je zanimivo, kako se otroku v teh nekih formativnih letih, ko možgani upijajo kot spužva, taki navidez nepomembne informacije blazno vtisnejo v možgane. In jaz še zdaj točno vem, kje v knjižnici so stale katere knjige, kje so bile revije, kje, ne vem, kakšne barve so bile ploščice v kuhinji. Pa je v bistvu šolska kuhinja za nas otroke bila relativno nedostopen prostor. Tja smo šli samo prevzeti malico, ko smo bili dežurni. Ne vem, do parketa v telovadnici, garderob, tistih stopnic, po katerih smo se zelo radi metali, ker so bile ravno prav spolske. Zlizane. Ja, tako zlizane. Nimam v spominu, da bi mi kaj manjkalo.
mislim, da tudi otrokom take stvari niso pomembne, vsaj meni niso bile in nisem nikoli zaznala, da bi kaj pogrešala. Koliko vas je bilo razredu? Če se ne motim, v prvem 24, potem pa je prišel do nekega manjšega osipa in mislim, da nas je do konca ostalo nekih 21, mogoče 22. In to so bili takrat verjetno tudi otroci iz centra in tudi od drugod? Večinoma iz centra. Jaz mislim, da sem bila edina v razredu, ki se je vozila od drugod. V začetku šolskega leta 2003 so bili na šoli še prepričani, da bo to zadnje leto v obstoječih prostorih pred adaptacijo ali novogradnjo šole. Med letom pa so na šolo dobili sporočilo iz mestne občine Koper, da iščejo drugačne rešitve. Osnovni šoli Janka Premrla Vojka in Pinka Tomažiča so želeli združiti v eno samo šolo, ki bi jo zgradili na Bonifiki, s čimer pa se niso strinjali ne delavci, ne starši. V tem letu je država uvedla tudi devetletko, zato je šola na novo opremila dve učilnici, uredila sanitarije in pregradila hodnik, ter tako zagotovila pogoje za izvedbo programa devetletke. V šolskem letu 2004-2005 so se polemike o gradnji nove skupne šole na Bonifiki nadaljevale. Vse do referenduma, ki je maja 2005 odločil, da bo v Kopru stala in ostala le ena sama šola. Moram pa tako povedati. Jaz osebno sem bila proti rušenju šole, zato ker je pač to bilo moje emocionalno, to je bil moj dom. Ampak nekega enega leta, ne me spomniti kdaj, smo imeli to srečo, da je učiteljica Lebarjeva, Sonja Lebarjeva, med malico, ravno so pomalicali, ko so šli z otroki ven, padel strop na prvo klop in na njeno pisalno mizo. Ne. Tako da, če si razmišljal pametno, je bila to najboljša rešitev, na žalost. Sicer z Jepovejevci smo zdaj brezdomci, ampak smo. Bili smo in dobri smo bili in smo se vedno. Jaz sem bil seveda proti, ne, ker osebno ljubim starine in meni je bilo vedno hudo, kako se Koper ruši. Ne. Jaz se še zdaj spomnim kot otrok, ne. Res sem bil tako še čist majhen. Jaz se spomnim, da tukaj je bila naša šola, zdaj, ne, da so bile še deske. Ne. Sicer moče šola bila že narejena, ampak te blok in to, da je bilo tam še gradbišče, kot so bili ti gradbišni plovi, so bili po konci postavljeni plohi. To imam spomino in potem sem bil malo večji, nisem šel niti v šolo, hodil, smo šli te nekaj na sprehod, vidim ta pločnik, ne, tle, pri, na Belvederju. Me je se zelo to tako nobel, ne. Nikoli pa nisem razumel, zakaj so tisti stebri na Nazdravem trgu, zakaj je tisto tako, ne, zakaj ni tako kot je recimo na drugih delih Kopra, ne, kasneje sem to razumel, ne, da se je tam podrl samostan, da tle, ker je bila šola, da so bili zapori, sicer razumel, so bili ti zapori nekaj, ki je bilo tudi takrat tujek, ne, arhitekturni tujek v mestu. Šola je bila v bistvu bolj pojmito dejane. Dobro, ti sem v zadnjem obdobju ni bilo nekih obnov, ker se je že približno vedlo, da se bomo pa celili in tudi ne bi bilo smiselno, bom rekel, vlagati neka sredstva, vsaj strani občine, koliko res to zastopim, ne. Pestro je bilo potem, ko smo se že preselili, pa so mogli to šolo splazniti, ne, ker se je rušila, ne, pa smo večkrat mogli biti gor, včasih se je tudi kakšna razbita šipa našla, ker so okoliški otroci kršli notri, ne, ker skozi vrata ni šlo, ne, včasih je bilo treba tudi kakšnega policaja poklicati, jih toliko, da so to zabeležili, ne, da je bil kakšen vandalizem. Potem se je probalo uporabno opremo tudi malo razdeliti po okoliških šolah, če katera kaj rabila, da se ni metalo v stran
Tako da pol pa, ko se začelo to rušiti, pa smo se, bom rekel, odahnili, ni bilo treba več hoditi gor, ne, pejdi gor, poglej, kaj je, v skladi pridejo te in te in tako dalje. Ne. To aha, to ste vi počel zato, ker ste bil vodje vzdrževanja. Ja, tako mi je bil šironatelj Baloh naročil, pejdi gor, pač neko zaupanje verjetno imel mene, da bomo to uspeli organizirati, ne glede, kdo je bil sogovornik na drugi strani, ali so bili to občinski možje, ali so bili kdorkoli, ne, ampak in se je to potem pač poštimalo v neki miri, da je bilo to. Za vse problem. Torej, v bistvu oprema je ostala dol, mislim, ne, v šoli? Ne, ne, oprema se je razdelila med šole potem, kar je bilo, bom rekel, klopi in to, kar je pač katera šola rabila, se je točno vedlo, to so bili potem, po moji oceni, dogovor občina ravnatelji, ne, rabiš klopi, ki so bile relativno nove, pa so potem odpeljali, oziroma so odpeljali tam, ker je bilo to potrebno, ne. Kaj dosti druge opreme pa tudi spet ni bilo tako nove, da ne vem, bi imelo smisel to prelagati na neko novo neko drugo šolo. No? Tako so bile omare relativno stare, mize stare, bom rekel. Ja, ja. Ma arhiv ima šola pri sebi ali je morda bil izročen po krajinskem arhivu? Če bi arhiv stare? Nekaj arhiva, kar se tiče učencev zaposlenih, imamo na šoli. To je sicer druga nastropja, imamo prostor, ki je namenjen prav v arhivu z ognjevarnimi omarami. Mislim, da kaj pa je ostalega dosti, ne vem, če kaj po občini, no, tu se nisem toliko spuščal notri, ker pač ni moj resor, tako da vem pa, da je, kar se tiče zaposlenih in učencev, še dan danes prije kakšen učenec rabim izpis, spričevala in se to potem čez kakšen dan mu uredi papir na to, ne? Se pravi, je na šoli. Je na šoli, ja. Kako si doživljala te zadnje leto, recimo, ko ste že vedeli, da se bo šola zaprla, no, vi ste itak zaključevali, ampak tako. Kakšno je, recimo, spomine imaš na to obdobje? Jaz mislim, da smo bili takrat fokusirani predvsem na te nove začetke, ki nas čakajo. Takrat se je potem šolanje nadaljevalo na nekem višjem nivoju in po eni strani smo vsi komaj čakali, da odrastemo in gremo potem tudi na srednjo šolo. In mislim, da smo se mogoče zavedli te minljivosti šele v trenutku, ko šole več ni bilo. In če smem samo v tej priložnosti dodati, da se meni še zdaj, kljub temu, da je minilo toliko in toliko let, da me še zdaj presune ta praznina, ko grem čez muzejski trg in pričakujem, da bom tam zagledala šolo, pa je v resnici sploh ni. In se mi zdi to še toliko bolj izrazito, če ne zahajaš v ta konec mesta zelo pogosto, mene vmes tudi vrsto let v Kopru sploh ni bilo. Ampak nekako vsakič, ko grem mimo, pričakujem, da bom videla tisto mogočno stavbo, pa je nekako ni. Ja, in se mi zdi škoda, no, da je ta del mesta zgubil šolo take kakovosti, takega obsega na taki lokaciji. Da je na muzejskem trgu nekoč stala šola, danes priča le zelo dobro skrita spominska tabla na fasadi vhoda v podzemno garažo. Malo me tudi boli, da sta obe bili, tako Janka Premrla Vojka kot Pinka Tomažič, imenovani po narodnih herojih, po ta pravih narodnih herojih, ljudskih tribunih. Janko Premrlo Vojko je bil, jaz ga imam za avtohtonega borca za svobodo. Ni bil nič politično, ki je preveč obremenjen. In Boris Pahorec je rekel, da so ga ubili v nekih čudnih spletkah, ne, da sploh ni bil šnici padu strani italijanskih takrat nasprotnikov. In kaj me zdaj boli, da so ti tipi dol tam ob morju, v sicer Hrvativem parku, ampak na taki čudni poziciji, da so zadi za tistimi hišecimi, kjer se kokice pa sladoled prodaja, ne. Na mesto je bili na enem mestu, ne vem, zakaj ne bi lahko kip Janka Premrla Vojka bil spet na muzejskem trgu, prostora je dovolj. Seveda. Pinka Tomažiča bi lahko bil tudi bil tam pred šolo, kot spomina tisto šolo. Glejte, tukaj je celo nek napis, ne, ne vem, če ga opazite, v hodu noter v garažo je na desni strani napis, da je bila tukaj šola, ampak je napis narejen belo na belem napisan. Ne? Rabiš tako, da malo proti svetlobi pogledaš, da sploh vidiš tam, kje piše. Ne? Zakaj je to?
Zavedamo se, da ima vsak od nekdanjih učencev, učiteljev, ravnateljev in drugih delavcev svoje spomine na osnovno šolo Janka Premrla Vojka. V dveh oddajah smo uspeli zbrati le delček zgodb, ki so se v 55 letih spletle okoli tega prostora učenja in srečevanja različnih generacij Koprčanov. Popovičev referendum je sicer odločil v prid nove skupne šole, vendar so na njem glasovali tudi občani Kopra, ki jih odločitev o tem, kakšna šola bo pokrila vzgojno-izobraževalne potrebe centra in bližnje okolice, ni neposredno zadevala. Odločili so se za eno šolo in danes na Bonifiki stoji nova osnovna šola Koper. Tam, kjer je nekoč stala osnovna šola Janka Premrla Vojka, je danes bela betonska praznina. Park, ki ne priča o burni preteklosti tega kraja, kjer je nekoč stal samostan, kasneje zapori in naposled šola. Spomini nanjo pa ostajajo, a kot vsi spomini, bodo tudi ti počasi zbledeli. Vedno smo bili najboljša šola. Ja, to je res. To vedno je smo bili najboljša šola, vedno smo imeli najboljše učitelje. Se pravi, so ljudje radi prihajali delati na tako, JPV? Tako. Imeli smo otroke celo iz Ankarana. Imeli smo otroke zdravnikov. Imeli smo otroke sodnikov, advokatov. In ne malokrat zasledim danes določen priimek, ki me spomni, da je bil naš učenec. Tako da smo kar lahko ponosni, tisti, ki smo poučevali na Janka Premrla Vojka, smo lahko ponosni, da smo vzgojili dober kader.